Kranj se v zadnjih letih preobraža v zeleno, digitalno in pametno mesto. Neprofitni urbanistični studio Prostoroš je jeseni 2020 načrtoval in izvedel zeleno streho na osnovni šoli Staneta Žagarja. Zelena streha deluje kot učilnica in vrt na prostem. Šola je z ozelenitvijo ene ravne strehe pridobila 360 kvadratnih metrov dodatnih uporabnih površin, dve zunanji učilnici ter možnost izvajanja pouka na prostem. Zasajene so različne vrste zelenja, sedumi, trajnice, zelišča, užitne rastline v koritih, maline, robide, trta in jagode. Preostanek je namenjen učilnicama na prostem, opremljenima z mizami in klopmi. Streha je statično dovolj trdna, da sta lahko na njej hkrati dva razreda učencev. Načrtovana je tako, da je enostavna za vzdrževanje in da se lahko v skrb za zelenje vključijo tudi učenci, ki so tudi uradno prevzeli skrb za korita z užitnimi rastlinami. Zelena streha na osnovni šoli Staneta Žagarja je sestavljena iz različnih slojev in te lahko zadržijo kar do nekih 80% vode ob večjih nalivih. S tem se razbremenjuje cesto in pa mestno kanalizacijo. To je tudi voda, ki rastlinam služi kot rezerva v sušnih obdobjih. Prav tako ima zelena streha tudi blagodejen vpliv na samo stavbo. Poleti preprečuje segrevanje, po zimi pa zadržuje toploto. Še najpomembnejši vidik je pa to, je pa samo počutje učiteljev in otrok. Te so glavni uporabniki strehe. Zelena streha je z ozelenitvijo postala nov skupen odprti prostor, ki omogoča učiteljem in učencem dostop do svežega zraka, stik z rastlinami in pa nove možnosti za učenje. Zdaj, tudi če učenci in učitelji strehe ne uporabljajo neposredno, pa lahko uživajo ob pogledu na njo. Streha je namreč vidna iz največje učilnice na šoli, kjer pa potekajo ure glasbenega pouka in pa šolski nastopi. Mislim, da si lahko zaploskamo. Kranj z novo potjo v Majdučevem logu pridobiva najkrajšo javno povezavo med središčem mesta in pa nakupovalnim centrom ter zelenimi površinami na Savskem otoku. Obiskovalci dobijo tudi povsem novo perspektivo na mestno jedro z vodne površine Savskega kanala. In vsi skupaj bomo obudili znanje o bogati kulturni in naravni dediščini tega prostora preko postavljenih tabel zgodovine otoka. Stopite tudi vi nad Savo, v ta krasen zeleni predel, ki povezuje staro z novim. Dobrodošli v Majdičev log. Kranj v sklopu projektov zeleno, digitalno, pametno skrbi za izboljšanje podnebnih pogojev in s tem prispeva k bolj zdravemu življenju in kvalitetnejšemu bivanju svojih občanov in obiskovalcev. V tej težnji povezujejo urbano z zelenim okoljem. Tako so nastali predlogi projektov, kot so Brv čez Kokro pri Iblju, ki je del nove kolesarske poti, ki pa bo združila obstoječo kolesarsko povezavo Jezerske ceste s kolesarsko povezavo mimo stadiona Stanka Mlakarja proti Rupi. V smislu povezovanja urbanega z zelenim je zrasla tudi ideja povezave oziroma nadhoda na že obstoječem ljudskem prehodu čez eno od glavnih uvoznih cest mesta Kranja ob trgovskem centru Kulandija in Tušu.
Gre za nadhod, ki bo ljudem omogočal varen prehod ene najbolj frekventnih cest mesta Kranja iz naselja v tamkajšnje gozdičke in na polja, kjer so sprehajalne poti in ljudje iščejo mir, sprostitev in povezanost s naravo. Prav tako bo pomembno povezovalno vlogo imel most čez reko Savo, ki bo povezoval levi in desni breg. Od jame do Prebovčevega in s tem olajšal in skrajšal marsikatero vsakodnevno pot, ki je sedaj v eno smer dolga približno 10 km. Skladno s ciljem mestne občine Kranj, da se v prvem mandatu župana Matjaža Rakovca zasadi v mestni občini Kranj 1000 novih dreves, je ena od aktivnosti te zelene politike tudi drevored na Brdu pri Kranju. Gre za jablane, avtohtone sorte kranjska voščenka. Zaključil se je eden največjih in zahtevnejših okoljskih projektov mestne občine Kranj, Gorki 2. Naselja Britov, Predoslje, Orehovje in Mlaka pri Kranju so s tem pridobila urejeno komunalno in cestno infrastrukturo. Odpadna voda ne bo več pronicala v podtalnico ali se zlivala v kranjske reke in potoke, pač pa bo odtekala po okolju prijaznih poteh in se prečistila v centralni čistilni napravi Kranj. Vendar čisto okolje ni nekaj samoumevnega, pač pa si mora vsak z odgovornim ravnanjem prizadevati, da tudi ostane čisto. V mestni občini Kranj je to ena od najbolj pomembnih zavez. Ena izmed številnih aktivnosti, ki jih izvajajo, je tudi širjenje zelenih površin, zlasti v mestnem središču in okolici. Ob pospešenem uvajanju trajnostne mobilnosti in digitalizaciji, ki lahko prav tako pozitivno vpliva na zmanjševanje prometa, hrupa, prašnih delcev v zraku ter varčevanje z naravnimi viri, so zasaditve prav tako eden od korakov za še bolj čist, zdrav in zeleni Kranj. Za piko na i projektu Gorki 2, s katerim mestna občina Kranj utrjuje svojo zavezanost zelenemu, so v vseh krajevnih skupnostih, kjer so izvedli ta okoljski projekt, simbolično zasadili drevo. Tudi na Mlaki smo končali projekt Gorki 2. Mlaka ni samo bolj zelena, ampak je tudi bolj pametna. Z družbeno odgovorno akcijo sajenja dreves v Kranju uresničujejo eno od zavez, ki so si jo postavili ob nastopu mandata župana Matjaža Rakovca. Cilj je v dveh mandatih posaditi 1000 dreves. Vsako novo drevo za Kranj pomeni več zelenja, boljši zrak, več sence ter bolj prijetno in kakovostno bivanje. Slednje prinaša tudi projekt Gorki 2. Doseganje trajnostnega koncepta, ki zagotavlja čisto okolje tudi za prihodnje generacije, pa je najprej v domeni vsakega posameznika. Bodimo odgovorni in prijazni do okolja danes za jutri.